Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Ta se začne pri nas samih, pravita ustvarjalki Tina Cipot, vodja korporativnega komuniciranja v Lidlu Slovenija. Tista, ki si želim, da bi bil ta svet res boljši in istočasno vem, da ne bo boljši, če tega ne bomo sami začeli delati. In Urška Ahac, ambasadorka Lidlove vitalnice. Ki zelo skrbi za to, da živimo boljši svet s tem, da smo mi boljši. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Dragi poslušalci, drage poslušalke, pozdravljeni in dobrodošli v že peti epizodi tretje sezone podcasta Ustvarimo boljši svet. Danes sem z vami Urška Ahac, sem ambasadorka Lidlove vitalnice. Z menoj pa je ena res ekstra gostja, moja prijateljica, Lucija Udar. Živjo, Lucija. Živjo. Lucija, ti si, bom dala tako, mogoče prioritete, a ne? Mamica Maletinke, po izobrazbi si magistra gozdarstva, vem, da imaš tudi to službo zelo rada. Ja, res je. Si hribovka, bohinka. Ja. A ne? Tudi to v bistvu verjetanje je vse pol ta ljubezen do hribov in vsega tukaj povezan. Si pa tudi snovalka Instagram profila in projekta Tisoč ur zunaj, a ne? Tako da, evo, pozdravljena in dobrodošla. Hvala, Urška. A sem še kaj bistvenega spustila pri opisu, bi še kaj sama dodala? Ne, v bistvu se tako vedno tudi opišem tudi sama. Drugače sem pa čist navadna ženska, ki rada pije kavo, pa je zmanjka časa za pospravljati stanovane. Pa si čist normalna, tako super, dobro to vedeti. Ok, a začneva kar pri študiju gozdarstvo. Pač ja. Mene je to pritegnil, mi je toliko zanimiv pri tebi. Sploh zato, ne vem, pri 18-ih zbiramo študij, ne vem, ljudje z mesta ne pomislejo na gozdarstvo. Je mogoče to že v osnovi, da si iz tazga okolja, ali iz kje je v bistvu prišla sama želja? To je res ena nenavadno naključje, ali ko naj rečem. No, jaz sem bila v srednji šoli zelo izgubljena in niti nisem vedela, kaj ta odločitev za sabo prinese. Nisem vedela, kam bi se upisala. Tako da sem na upisanco upisala študij gozdarstva, je res prišlo po nekem čudnem naključju. Verjeten pa je razlog skrit v tem, da je moj dedi tudi gozdar. In ko sem bila mejhna, je on pazil name, tako da sva veliko skupaj hodila, nastavljala sov v sovnice, hodila po gozdu, po hribih in podobno. In verjetno sem zaradi tega to takrat opisala na opisanco, no. Mi pa ni bilo nikoli žal in če bi danes izbirala, tudi pomislila ne bi na karkoli drugega kot na gozdarstvo, no. Te nam mogoče malo prav predstav sam poklic oziroma ženska gozdarka se mi že sploh, mislim, a ne, že to se mi zdi, da ni tega velik. Ja, res je. Gozdark nas je v javni gozdarski službi, kjer delam, nas je zaposleni gozdark med 20% in 30%. Je pa tako, no, časi se malo spreminjajo, včasih, ne vem, ko je bil moj dedi gozdar, žensk v gozdarstvu ni bilo. In ko sem jaz najmo povedala, da grem študirati gozdarstvo, mu ni bilo glih najbolj všečno, zato ker je vedel, da vse en so bile ženske takrat na nek način v gozdarstvu manj vredne, pač težji jim je bilo uspet. Ampak danes pa se časi spreminjajo, nas je vedno več in mislim, da dokazujemo, da smo lahko isto dobre ali pa še boljše od moških. Lucija pove, da je njeno delovno okolje območje cele Zgornje Gorenjske, kjer pokriva odsek za gojenje in varstvo gozdov. Ker svoje delo opravlja v naravi, kjer je tudi sicer najlepše, pravi, da v službi resnično uživa. Mogoče imam to srečo, da v službi najdem skrite kotičke, potem pa jih lahko obiščem v miru z družino tudi popoldan pa za vikende. Moram povedati, da te že toliko poznam, no, da vem tudi, da ko obiskuješ hribe, ko obiskuješ gore ali pa naravo, da si predvsem vzameš tudi čas zase. Ne? Seveda sta ogromno s tem, ko skupaj vidimo tudi na profilu, koliko ustvarjata, se bova tega še dotaknila, ampak da si pa res vzameš tudi tist kos
dneva, ne dneva v bistvu, tudi kazga vikenda, čist zase, se mi zdi dober. Pa me zanima ta dinamika, kako v bistvu to speljete kot družina? Ja, tako je, no. Jaz sem zaposlena kot gozdarka, delam večinoma med tednom od 7 do 3. Partner pa je profesionalni trener, tako da je v bistvu pol leta praktično več ali manj odsoten. In zaradi tega so popodneve večinoma same s hčerko, tudi vikende. Zato si res vzamem sem in tja čas samo zase, čas za mojo eno izmed večjih ljubezni, to so hribi. V hribe večinoma hodam sama, zato da se pač takrat odklopam, da si napolnam baterije, premislam in se pogovorim sama s sabo. In ja, večinoma hodam po takih poteh, ki niso markirane, kjer ni veliko ljudi, zato da sem res sama. No. Pač, ta del hribov mi je res všeč in tam res uživam. Videla sem, da si se udeležila enega projekta, mednarodnega tudi, ne? Da ste v bistvu tudi preplezali, oziroma to bo čisto taka alpinistična zadeva. Ne? Ja, takrat smo bili, v bistvu smo imeli v 3 dneh 3 hribe, to so bili Grossglockner, Ortler pa Cugspitze. Je bilo logistično kar naporno, ker se moraš v bistvu po noč štartaš na hrib, greš gor, dol, potem prevoz v drugo državo, spet spat za 2 urce gor, dol, tretja država, tretji hrib. Drugač pa jaz še vsejen so mi najljubši ti naši bohinjski hribi, ki so malo skriti, mogoče tudi kakšni niso označeni, pač nimajo markiranih poti, pač te so mi res najljubši in tam sem najrajš. Kako pa mogoče kot, bom rekla, kot gozdarka, kot poznavalka narave, pa tudi ljubiteljica itak, opažaš obnašanje nas, ljudi v hribih, a se je to res v zadnjem obdobju toliko spremenilo? Ker recimo, jaz vidim kontrast iz tega koronskega obdobja, pa danes je veliko manj ljudi Slovencev v hribih, se mi zdi, da je malo padel ta trend, no? Ampak ja, me zanima tvoj pogled v bistvu, kaj vidiš, kako smo mi, ki smo v bistvu samo gostje v teh hribih, a ne? Kako jih tretiramo? To je zelo, zelo težko vprašanje, no. Zelo različno. Od do, res vse sorte ljudi srečaš in vidiš. Vsem se mi pa zdi, da je, čeprav mogoče zdaj po COVID-u, da se je res mečkan umirja to, ampak vsem se mi zdi, da veliko več ljudi je začel hoditi v naravo. Imamo pa v Sloveniji eno zelo dobro stvar in to je to, da imamo zakonsko omogočen dostop do vseh gozdov. Pač to večina Slovencev sploh ne ve, da v drugih državah to ni normalno. Pač, ne vem, v Angliji imaš ti vas gost zagrejen z ograjami ali pa piše, da je pač to privatna posest in da ne smeš noter vstopati. In pri nam, kakor je to v bistvu ful dober, da lahko gremo kamarkoli v gost v naravo, da imamo to možnost, si jo pa potem na nek način kar lastimo. Kar mislimo, da pridemo v gost, je pa ta gost zdaj naš in lahko na glas govorimo, se deremo, da ne rečem, ja, tudi smeti najdeš povsod, res grdo, no. Tako da ja, zelo različno, no. Sej večina ljubiteljev narave seveda se obnaša tako, kot se v naravi obnaša, ampak sploh v zadnjem času se mi pa zdi, da najdemo vse več takih primerov obnašanja, ki pa ne sodijo v gost oziroma v naravo, tudi v hribe. Ja, v bistvu zavedati se, da smo obiskovalci, a ne, in da so tam gozdni prebivalci, ki... Res je, jaz vedno pravim, v gozdu smo 2x gostje. V bistvu smo gostje pri živalih in rastlinah, ki tam živijo, obenem smo pa tudi gostje pri nekem lastniku tega gozda. Vsak gost ima svojega lastnika in večina gozdov v Sloveniji je v privatni lasti. Tako da zmeri se moramo zavedati, da ko smo nekje v gozdu, je tam nek lastnik in mu ne bo všeč, če bomo delali karkoli neprimeranega. Lucija na svojem Instagram profilu 1000 ur zunaj svoje sledilce ozavešča in izobražuje o različnih tematikah, ki so z naravo in človekom v njej tesno povezane. Denimo, bi vedeli, koliko borovnic lahko naberete, če jih nabirate v gozdu, ki je vaša last? To je bilo namreč vprašanje, ki ga je nedavno zastavila na svojem Instagram profilu.
četrtina ljudi ni vedela. Tako, četrtina ljudi je mislila, da če si lastnik gozda, potem lahko nabereš toliko borovnic, kakor jih hočeš. Pač v Sloveniji lastnik gozda ni lastnik tistega, kar tam raste. Se pravi, ni lastnik gob, ni lastnik živali, ki tam živijo. Ker naprimer v Avstriji je to res tako. Je lastnik gozda tudi lastnik vsega, kar tam v gozdu je. Pri nas pa lahko tudi v zasebnih gozdovih vsak nabira in gobe, borovnice, gozdne jagode, kostan, pač karkoli. Ampak so pa omejitve, pač 2 kilograma na dan. Pri borovnicah, pri gobah? Tudi pri vsem. Pri vsem, prav 2 kilograma. Ja. Aha, ok, zanimivo, no, to tudi jaz nisem vedela. No, no, super. Evo, in pa tukaj pri tvojemu profilu 1000 ur zunaj, ker je res zakladnica in takšnih vsebin, se pravi, da se nekaj naučimo mi starši ali pa pač kdorkoli, in pa tudi zakladnica predvsem teh ustvarjalnih idej. Tukaj pa bi se dotaknila v bistvu tega tvojega, nekaj sem prebrala po moje, da si rekla, da imate tako majhen stanovanje, da nimate prostora za igrače in pol morata vidve iti ven in ustvarjati, a ne? Ja, res je, res. No. Zdaj, cela zgodba s tem profilom se je začela v bistvu leta 2020, v jesen, oktobra. To je bilo obdobje, ko so ravno začeli zapirati zaradi virusa, pač telovadnice in podobno. Takrat, ne vem, če se spomnaš, ampak takrat so nas bombardirali z vseh strani samo slabimi novicami. In jaz sem rekla, bila sem takrat na porodniški, imela sem čas, sem rekla, da nekaj moram narediti, nekaj moram dati od sebe in sem si pač zadala cilj, da ljudi spodbudim k preživljanju časa zunaj. Tako da sem nekje zasledila za ta projekt 1000 ur zunaj, to v Ameriki laufa že vrsto let, in sem ga pač na nek način pripeljala v Slovenijo, izdelala sem to drevo, na katerem se pač barvajo lističi, za vsako uro preživeto zunaj se pobarva en listič in da bom pač na ta način nekako motivirala ljudi k preživljanju časa zunaj. Seveda sem zato ustvarila ta profil, potem pa sem v bistvu s časom od sledilcev dobila nek feedback, ker sem opazila, da ljudje narave sploh ne poznajo. Jaz sem jih tam spodbujala, pejte v gost in podobno. In potem so mi pisali, joj, pa v gostu so volki, pa medvedi, pa lahko se zgubim. In sem ugotovila, da se res nenormalno veliko ljudi boji iti sami v gost. Takrat so bili nam pač socialni stiki prepovedani in jaz sem tudi ljudi spodbujala k temu, da grejo v gost sami. A ne? V glavno sem ugotovila res, da je ogromno ljudi, ki se sprehoda v gost boji. In pa sem razmišljala, pa kaj naj naredim, da bo to drugače. In sem rekla, ok, treba je ljudem približati naravo, morajo jo spoznati, zgledajo, poznajo večinoma iz pravljic in podobno in imajo v gostu neke napačne predstave. Tako da sem potem začela z raznimi poučnimi vsebinami, od tega, kaj se nabira, kaj je užitno, kaj ni užitno, ker se jaz vem, a ne, kot otroke, verjetno večinoma so nam govorili, ne, teh gob šlatat so strupene, ne, moče rada šlatat je strupen. In itak, da te je poj strah česarkoli se dotakniti, kaj šele, da bi dal usta. Jaz pa pač imam to srečo, da imam take starše, stare starše, ki so me tega že v otroštvu naučili, veliko sem se tudi skozi študij in zdaj ob delu naučila. Tako da sem rekla, ok, bom vsak dan mal, bom učila ljudi o tem. Ja, ker jaz tebe, ko gledam, pa spremljam, sem zdi tist človek, ki bi te dal lahko tja nekam na sred Bohinjskih gora in ti bi en teden, ne rabiš nič, ampak tam bi jedla, pila tisto brezovo vodo. Mislim, vse tako res sama si narediš, se mi zdi res fenomenalen. No, poleg tega pa, da si v bistvu tudi trajnostno naravnana, da to so res stvari, ki se naslednji dan že reciklirajo v končni fas, če gljava igrače ali pa kamni, kakor kola, ne. In se mi zdi to tudi izjemno pomemben, pa še šareni, kar je roko na srce tudi zelo pomemben. Ja. Ne? No, deva zdaj mogoče res, tukaj imava še Tinko, a ne? In glede na to, da se tukaj pogovarjamo v ustvarjanju neke boljšega sveta s tem, da začnemo pri svoji družini, se pravi primarni celici. Reka si že, da je tvoj partner tudi profesionalni v bistvu trener, drugače pedagog, a ne športni pedagog. Kako se kle dopolnjuje ta
pa ne bom rekla glede športa, ampak tega gibanja, vzgoje prek gibanja in upeljevanja športa kot vrednote. No? Ja, pri nas je v bistvu tako, da je šport nekaj normalnega, nekaj vsakodnevnega. Sej sama veš, mislim, da je pri vas zelo podobno. Pač mi ne dajemo poudarka na to, ok, danes bomo imeli pa trening, gremo smučati. Ne, pač to je naš lifestyle, pač mi tako živimo in gremo s kolesom, če je treba kam iti. Ne rečemo, da je to zdaj bil trening, ampak pač šli smo k jezeru s kolesom, ker nam je fajn. Je pa res, da Andraž ima zelo drugačen pogled na šport, vsej ima toliko izkušen z delom in z otroci in kot pač v šoli je bil učitelj športne vzgoje, zdaj dela kot trener in ima vsej res toliko izkušen, toliko znanja, da vidim, ne vem, preval. Jaz znam narediti preval in lahko ga Tinki pokažem, ampak on ji pa pač pokaže, kako roke, kako noge. Imam mečkan drugačen pristop, no, tudi razne poligone ji postavila. Že zdaj pri 3 letih sta smučala, tekla na smučeh, drsala, ni da ni. Jaz pravim tako, v naši družini sem jaz tista, ki bom dala znanje o naravi, on bo pa pač tisti, ki jo bo naučil športe in da vsi se imamo pa in v naravi in ob športih fajn, tako da upam, da bo tudi njej to všeč. Reka si pa tudi, da v hribe hodiš sama. Kaj pa s Tinko? Grete kaj? Zelo redko. Ona je stara 3 leta. Hoja v hrib je res redko kakšenmu 3-letniku v veselje, v izziv. Vzamem jo sabo res na kakšne kratke pohode. Takrat, ko sama izrazi željo, ker če posluša vsake 2 dni, da gre mami v hribe, pa je tudi ona dosti, reče, mami, jaz bi šla s tabo v hribe. In vsake 2 tedna enkrat, recimo, jo vzamem s sabo. Zato, ker da vidim, da tam pač zaenkrat njej tam ni užitek. Se potrudim, jo motiviram, imam tudi jaz različne fore, od štempilk, tudi do sladkari, s katerimi pač jaz spodbujam k temu, da bi bilo pač fajn, tudi izbiram take cilje, da je gor koča, da so kakšne živali na poti, mogoče celo igrala, da ni pot prestrma, pač res gledam na to, ampak vedno, ko pridemo nazaj, reče, da ona ne bo šla več v hribe. Mi ni to nič težko, ker hribi so res čas zame. To je moj čas zame in jaz, če grem s Tinko v hribe, takrat nisem nafilala svojih baterij, tako da mi ni nič hodoče, pač ona noče iti z mano, zato ker pač hribi so moja ljubezen, moj čas. Kot pravi Urškina gostja, sta s hčerko veliko v gozdu. Se so gozdni kotički pravi raj za najmlajše. V njem lahko raziskujejo, ustvarjajo, resnično neizmerno uživajo. In se tako tudi učijo povezovati z naravo, kar je Lucijina želja. Da nauči ljudi biti v naravi in hkrati z njo. To je v bistvu tudi del mojega Instagram profila, pač nekje je tisto podajanje nekih poučnih vsebin. Na drugi strani se pa trudim tudi mamice prepričati, da ne pelajo otroke v gost, ker otroci res uživajo, otroci res ne rabijo vsega tega, kar jim pač starši kupujejo. Ko daš otroka v gost in mu samo postiš, da dela tist, kar hoče, res neverjetne stvari in ustvarjajo in uživajo, samo pač postiti jim je treba in res se čudovite stvari potem zgodijo tam. In takrat se spočiješ, a ne? Ko vidiš, ja, kot te mali možgančki preklapljajo in to pozvet je pa res, se mi zdi, dopust za dušo, a ne? Ja, ja. Ne, seveda je pa tudi siguren gost in naravni materiali in spoznavanje s tem tudi kar se zdravstveno tiče oziroma razvojno, motorično, za otroke izjemno pomemben. Ampak, ko si omenila krajše destinacije, da je njej prilagodiš, a nam lahko mogoče ponudaš enih 5 destinacij, krajših, neprestrmih, ki ima mogoče res igrala še kje, če ne, bomo šli pa v gost nekaj zgraditi, no, da lahko ponudimo našim poslušalcem. Ja, bom kar ostala v Bohinju. Mi gremo radi tako družinsko skupaj s Tinko na Ratitovec.
Potem vsi hribi okrog Soriške planine s temi bunkerji in z igrali na Soriški so res zanimivi, pa krave so polet gor. Potem Vogar je res lep razgled, tudi igrala moja ob koči, koča je, krave in konji so vedno spodaj na pašniku, jezero je blizu. Voje, skozi korita Mostnice, pa kaj vem, mogoče planina Uskovnica, malo premalo poznana, res lepa planina. Ja, zelo lepa planina, ja. Pa v bistvu vse te, ki si omenila, so zelo fajn še zato, ker so res polet na pašnikih kravce, ja. Pa nas je to zdaj trenutno tombola. Če to smo zmagali, koča ja. Ni treba, da imaš trudel, važno, da so kravce ali pa konji, no, tako se reka za Vogar, ali pa ja, seveda voje, zelo, ki bo vroča, ne, ki iščemo te, da se nekje ohladiš, ja. Da greš lahko čez dan dejansko tudi na nek sprehod. Greva še malo na profil 1000 ur zunaj. Imaš kake plane z njim? Kakšne so v bistvu želje? Kaj želiš še iz tega narediti? Mogoče še kaj več? Želja in planov je veliko, ampak vseeno imam pa, sem redno zaposlena. Instagram profil je samo moj prosti čas in mi preprosto zmanjkuje časa. Svoje življenje res želim posvetiti gozdarstvu, tam res vidim svoje poslanstvo, tako da mi je služba na prvem mestu. Ker bo ostalo časa, pa z veseljem dajem od sebe na Instagramu. Glavni cilj mi je, da pač opolnomočam ljudi, da grejo v gost, da se ne bojijo, da jih ni strah volkov, močeradov, klopov in podobnega. In jim dati pač to znanje, obenem pa tudi informacijo, da imamo res veliko koristi od časa preživetega v gozdu, da res to dobro učinkuje in na naše psihično zdravje in na fizično, tako da rada bi sam, da gre čim več ljudi v gozd. In da točno to, kar si reka, da se ne bojimo, ker tukaj recimo se lahko nasmejiva, ne? Po zim smo imeli eno situacijo, ko se po blejskih oziroma po jelovci sprehaju volkulja, ne? Se sprehajala in smo punce na vadbi naredile paniko in kako si se nam smejala takrat, ne? Da v bistvu razumeš, da smo poslušali pravljice, ker smo bili otroci, ampak da volkulja ne bo kar prišla k nama. Ne? Ja. Sploh pa ne bo pojedla ne otrok, ne babic. Lucija poudarja, da se o naravi preprosto ne moremo učiti le iz učbenikov. Od otrok pričakujemo, da bodo vedeli, kako poteka fotosinteza, a če jim podajamo znanje tako, da se le učijo besedila na pamet, jim to ne bo ostalo za dolgo. Poznamo teorijo, kako se ločita smreka in jelka, ampak ko jih pa potem otrok vidi v naravi, pa ne zna ločati. Čeprav pozna vse naštet, tisto, kar piše v knjigi, ampak v naravi pa pač teh razlik ne zna pokazati. Mogoče za tale poleten čas mi, da bova zdaj zuni, ki so počitnice, imaš kakšna priporočila, kakšne nasvete, mogoče tudi za obisk hribov, kakšne aktivnosti z otroci oziroma kaj bi želela? Mogoče res sam to, da ne probajo tudi tiste vsakodnevne stvari, ki jih delajo, ne vem, tudi pač pojest kosilo, popit kavico, take stvari je čist drugače delaš zunaj. Jaz se dost poslužujem tega, včasih sem hodila s kolegicam na kavo, smo se dobile nek v gostilni, zdaj se dobivamo na hribu na kavi. In je ko je pač neki več, malo bolj doživiš tudi naravo, narediš neki zase in če te vsakodnevne opravke probaš, mečkam premisleš, kako bi jih lahko prenesel ven, imaš veliko več od tega, pa fajna izkušnja je. Še zadnje vprašanje. A dosežeš 1000 ur zunaj? Ja, jih dosežem, ampak mi pa pomaga moja služba, kjer pač delam veliko na terenu, zato to meni ni težko. Vem pa, da je to marsikomu težko, da to za marsikoga sploh ni mogoče. In
namen tega projekta Tisoč ur zunaj ni, da dejansko človek preživi tisoč ur zunaj v enem letu, ampak je v bistvu samo neka brca v rit, neka motivacija, da čim več časa preživi zunaj. Da gre ven tudi takrat, ko je slabo vreme, ko se mu ne da in takrat, ne vem, po zim, ko je noč, pač želela sem sam neko dodatno motivacijo dati ljudem, da grejo ven. Lucija, jaz sem ful vesela, ker si bila naša gostja. Jaz mislim, da sva strnile vse. Spremljajte Lucijo nujno na profilu Lucija Odar in pa Tisoč ur zunaj. In pa to bo to za danes, a prav? Super. Bom vesela, če se nama bojo javili še s kakšnimi vprašanji, pa se mogoče še kdaj dobiva. Zmenjeno. Če ne pa na kavi na hribu. Ja, res je. Hvala, Urška, za povabilo. Hvala tebi. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Googlovi ali Appleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju. Novim epizodam pa lahko prisluhnete tudi na YouTube kanalu Lidla Slovenija.